kako ste vi doživjeli tole celotno tekmo? Pa ne znam, bila je utakmica ovako, mislim da je bilo dosta interesantna. I da smo... Ne vem, tekma je bila precej zanimiva, imeli smo vse niti v svojih rokah, precej dobro smo igrali celo tekmo, imeli kar nekaj priložnosti, nismo uspeli dati gola. Bile so tudi take situacije, ko je bilo težje zgrešiti kot zadeti. Fantje so igrali potrpežljivo in čakali na zmago, ampak na koncu smo v sodniškem podaljšku prejeli goli iz praktično nič. To je nesreča, mislim, da si tega fantje nikakor niso zaslužili, jaz ne vem, ali ima kdo kaj proti temu klubu, ampak vem, da si fantje tega niso zaslužili. Ne morem pa se znebiti tega vtisa, da ima Olimpija velike probleme. Šporar je spet staknil poškodbo, tudi Omladič je ves čas poškodovan in taka je ta situacija v klubu. Ampak rekel sem fantom, treba se boriti. Nihče jim ne bo nič podaril in to moramo rešiti sami na igrišču z borbo in z delom. Budu mogli, ako ne, onda će se mučiti do kraja ovog prvenstva. E kaj zdaj, naslednja tekma, Maribor, kada, ko spremenite u glavah vaših igralca? Maribor je najmanji problem. Maribor je najmanjši problem, igralci radi igrajo take tekme. Teško bo, kot je bilo pred enim tednom, ampak moramo odigrati in videli bomo, kaj se bo zgodilo. Mora se igrati, tu su zato da igraju, nisu tu zato da beže od... Odigre, ali u Mariboru ćemo da mislimo od utorka. Uredno, hvala. Najprej seveda čestitke za tole zmago. Drugi ste Olimpijo premagali v letošnji sezoni, tokrat celo sredi Stožic, pred praznimi tribunami. Kako ste vi tole vse skupaj doživeli? Pa dobro, zmagati Olimpijo je zmeri velika zadeva, ne? Ker Olimpija je zmeri Olimpija. Olimpija u svih vrstama nešteto zelo kakovosnih igravcov. Žao mi je da je to bilo pred praznim tribunom, jer mislim da su navijači oškodovani, ta pravi navijači su oškodovani za jednu dobru nogometnu predstavu. Mi smo začeli tek u sistemu 3-4-3, imeli smo i vjerojatno iz tega razloga tudi ima določene težave u prvim polčasu. Potem u sličnici smo reagirali, smo spremili to na 4-4-1-1, bili smo bolje agresivni i sve čestitke mojim igravcom i dejansko sve zasluge gredu njim, jer su danas pokazali kako se bori za barve svega kluba i ta veliki trud i ta velika želja je na koncu bila poplaćana sa zmagovitim zadetkom u sodnikovom podaljšku. Ja, igrali ste verjetno bolj na točko, vse je tako izgledalo, potem pa tista prava odločitev, pametna igra, borba do konca in tri točke so tu. Točno tako, veste kako je, mi smo u teški borbi za obstanek, nam je vsaka točka zelo pomembna. Naša je želja dohiteti osmo poziciju, izogniti se morebitnim kvalifikacijam. Recept je danas bio borba i zar tega rečem čakati na svoju priložnost i smo je dočakali. Drugi Olimpija je bila po mojoj oceni boljši nasprotnik u prvim polučasu, mi pa u drugim. Tako da moguće uz malo sreće, malo smo da smo imali srećnu ruku tudi primjenjavah. Učasin zadenemo, učasin ne. Asistirao je igralecki prišao 10 minuta do konca, zadeo je igralecki prišao dejansko 3 minute do konca u radnih dela tekme i učasin sreća spremlja pogumne. Omenili ste zelo pomembne točke v boju za obstanek, še morda kratka napoved za naslednjo tekmo doma proti Domžalam. Pa mi smo še zmeraj na 9. mestu i mi smo obsojeni vsako tekmo igrati na zmago. To pa ne pomeni da bomo brez glavo napadjali. Jaz ne bi rad pripravljal nasprotne kolege na naše taktične varijante i na opredelitev. Ampak ponavljam, mi moramo jeti s tekmo. Ne bojimo se nobenega, fante su zelo pridni, dovolj kakovosti u naših nogah i sam pripričan da nam bo uspjel u ta cilj obdržati prvoligaša u Dolenjske prestolnice. Čestitke za tole borbeno predstavo in seveda za zmago. Kako ste vi doživjeli takole sklupi in potem človek odločitve? Prvo hvala na čestitkama. Najprej hvala za čestitke, sem izjemno zadovoljen. Imeli smo priprave na Olimpijo, ki je dober nasprotnik, to smo vedeli. Ampak na koncu sem bil jaz tisti, ki je odločil v zadnji minuti in verjemite mi, da ni slajše zmage kot ta. Nema slajše pobede, to verite. Če se ne motim, vi ste nov obraz v ekipi Krke, kako ste zaenkrat zadovoljni in odličen začetek, a ne? Gledajte, ja nisem si mogel želeti boljšega debija in to proti Olimpiji, ki je poleg Maribora največja slovenska ekipa. Ponosen sem na sebe in upam, da bomo dosegli še veliko v tej sezoni. To nije kraj, da ćemo još koji put ovako pričati.